Spoštovane gledalke, dragi gledalci, ljubiteljice in ljubitelji športa, dobro večer in dobrodošli v še eni oddaji Tretji polčas. Košarkarska reprezentanca Slovenije se žal ni uspela uvrstiti v polfinale evropskega prvenstva. O razlogih za to v središču s košarkarskim trenerjem Miletom Čepinom. V drugem delu naše osrednje rubrike tudi o izjemni sezoni kladivarjevih atletov in atletin. Pridružil se nam bo njihov predsednik Stane Rozman. Ostanite v naši družbi. Rokometaši Celja Pivovarne Laško so svojo 27. sezono v Ligi prvakov začeli s porazom na Danskem. Olborg je bil na svojem igrišču pričakovano boljši in je na koncu slavil z izidom 36-32. Celjani bodo v nedeljo v državnem prvenstvu gostili Ormož, sredi prihodnjega tedna pa bo v Ligi prvakov v Knežjem mestu gostoval nemški Kil. Vsem smo želeli pokazati, da lahko igramo na tem nivoju, kljub temu, da smo mladi, praktično brez izkušenj na tem nivoju. Smo na igrišču enega od favoritov, če lahko tako rečem, za naslov letos. Pokazali pravo igro, jih prisili, da so ga radi 60 minut in mislim, da smo lahko kljub nekaterim napakam ponosni, to, kar smo pokazali. In gledaj to, kako smo začeli sezono s prvim dvema tekmama, smo danes pokazali, da znamo igrati in da upam, da bomo to kazali na podlagi te tekme tudi v nadaljevanju. V nogometnem državnem prvenstvu ni več neporaženih moštev. V devetem krogu je prvi poraz doživela tudi ljubljanska Olimpija, ki so jo Celjani na svojem igrišču premagali 4-3. Po skalpu vodilnega moštva so se varovanci trenerja Romana Pilipčuka na prvenstveni lestvici povzpeli na drugo mesto. Po prvem polčasu je sicer kazalo še na deveto zaporedno zmago Ljubljančanov, ki so povedli že v drugi minuti tekme. Hrvat Mario Kvesič je strelom odaleč premagal Matjaža Rozmana. Isti igralec je pravi Eurogol dosegel približno 20 minut kasneje, ko je mojstrsko zaključil enega izmed protinapadov gostujočega moštva. Drugi polčas je bil povsem v znamenju Celjanov, ki so zaostanek zmanjšali po kotu z desne strani in zadetku nigerijskega napadalca Ikwemesija. S svojim prvim zadetkom v celjskem dresu je za izenačenje poskrbel kapetan celjskega moštva Nino Kouter. 22-letni Ikwemesi je s svojim četrtim zadetkom v sezoni poskrbel za pravi val navdušenja na tribunah Arene z dežele. Ko so Celjani po avtogolu Karamatiča povedli 4-2, pa je postalo jasno, da bo Olimpija bržčas doživela prvi poraz v tej sezoni. Pedro je v sodnikovem dodatku sicer ublažil poraz Olimpije, za popoln preobrat pa je varovancem trenerja Riere zmanjkalo časa. Mi smo tudi prvi polčas dobro igrali, smo imeli določene priložnosti, iz katerih nismo zabili. Olimpija je svojih dveh priložnosti, rekel bi celo nekih pol priložnosti, zabila in v polčasu smo pa se dogovorili, da nadaljujemo enako, kot smo igrali v prvem polčasu. Mislim, da v drugem polčasu smo pokazali, da lahko igramo z vsakim, tudi z Olimpijo, ki do danes še ni bila poražena, ampak verjeli smo, da se lahko vrnemo nazaj. Vi fanti sem govoril v slačilnici na pol času, da hiter gol bo v bistvu pri njih naredil na paniko in tako se je zgodilo. Mislim, na koncu, glede na 90 minut, mislim, da smo zasluženo zmagali. Celjani so v drugem polčasu v določenih obdobjih Olimpijo stisnili povsem v kot, kar je bila posledica odličnega celjskega presinga. Mislim, da s trenerskim štabom opravljamo dobro delo, tudi na treningih, da smo fizično zelo dobrem, na današnji dan zelo dobrem stanju, tako kot smo bili že na nekaj prejšnjih tekmah. Kar se tiče pa presinga samega, smo pa nekako dali določene napotke igralcem, da so pač lahko ta presing tudi na koncu uspela. Zmaga po zaostanku z 0-2 in to še proti najboljšemu moštvu lige zagotovo kaže na dejstvo, da letošnje celjsko moštvo ima karakter. Moram priznati, da Olimpija v prvem počasu bila boljša, držala bolj žogo, ampak smo imeli spet svoje šanse. Nismo zabili, ampak smo verjeli
da verjeli v našo kvaliteto in mislim, da po 90 minuta smo zasluženo zmagali. Drugo četrtino državnega prvenstva bodo Celjani odprli z domačo tekmo proti Domžalam. Do začetka novega košarkarskega državnega prvenstva je le še 15 dni. Košarkarji Zlatoroga priprave opravljajo v domačem okolju. V novi sezoni pa si želijo višje uvrstitve kot v lanski, ko so si šele tik pred koncem sezone zagotovili obstanek v prvoligaški druščini. Laščani so po koncu lanske sezone s trenerjem Alešem Pipanom podpisali novo dveletno pogodbo. Priprave na novo sezono pa začeli 16. avgusta. Celotne priprave se odvijajo tu v Laškem, ker imamo zaenkrat odlične pogoje za delo. Malo teže bo naprej, kajti potem ostanemo mesec dni brez dvorane in bomo pač pod najemniki v vseh okoliških dvoranah. Vendar takšno je trenutno stanje z Velaškem, tu se ne da pomagati. Igralci so takšni, kot smo se jih zbrali trenutno. Mislim, da je ekipa boljša od lanskega leta, da predvsem pa baziramo na teh mladih igralcih, ki jih imamo, ki so lansko leto dosegli tudi odlični rezultat na kadetskem prvenstvu Slovenije. Je nekih starejših, brez katerih ne gre. Fantje dobro trenirajo, v bistvu v dopoldanskem času predvsem posvečamo telesni pripravi za enkrat še, večer pa že počasi vse skupaj prilagajamo taktičnim zamislim in pa nekako že počasi naši treningi in pa igra dobiva podobo, ki jo bomo kazali na prvenstvenih tekmah. V igralskem kadru Zlatoroga je v prestopnem roku prišlo do precejšnjih sprememb. V Tri lilije sta se vrnila Klemen Požin in Rok Pajk. Iz Mrkonjić Grada se v Slovenijo vrača 29-letni Miljan Marković, Jan Maček in Klemen Smrekar v Laško prihajata iz kranjskega Triglava. Ameriškega organizatorja igre Devina Gejdža so Laščani že vrnili v domovino. No, v bistvu smo pripravili dva mlada košarkarja iz Kranja, to sta Maček in pa Smrekar. V bistvu gre za dosti kvalitetna igralca že, ki že imata nekaj za sabo, vendar še vseeno mlada in na njih resno računamo v tej sezoni in tudi v naslednjih sezonah. Iz Srbije je prišel Marković, igralec, ki igra na poziciji 4, ki bo nekako s svojimi izkušnjami pomagal tem mladim fantom, da se lažje vklopijo v to člansko košarko. Imeli smo na probi enega Američana, ki pa nažalost ni pokazal neke kvalitete, tako da smo nekako se z njim razšli in na tej poziciji še iščemo enega igralca, ki bi pač lahko pozicija playmaker je občutljiva pozicija, ki bi lahko vse skupaj vodo organiziral, bil nekako moja podaljšana roka, tega v tem Američanu nisem videl. Novinci so Laško kot novo postajo v svoji karieri izbrali predvsem zaradi dobrih pogojev za delo ter izkušenega trenerja Aleša Pipana. Govoril sem z trenerjem, govoril sem z direktorjem, nujeni so mi dobri pogoji, dobra možnost za uspeh, sedi se mi, da imamo dobro ekipo, dobro vodjo in to je bilo glavno. Zaenkrat vzdušje je fenomenalno, pripravljamo se seveda na sezono, vsakim tednom bolj in pa nestrpno čakamo na prvo tekmo. Triglav izpadel iz prve lige in sem v bistvu hotel ostati na tem nivoju, da ne grem nazaj. Plus, da tukaj so izjemni pogoji, Pipan je odličen trener in trenira se dobro, v stanovanju vse imamo zrihteno, hrana in to se mi zdel, da je Laško odlična odločitev za me. Nova sredina prije svega za me. Nova sredina za me, čeprav mi Slovenija ni ravno neznanka. Z nekaterimi novimi soigralci sem v moji karieri že igral. Velik faktor pri odločitvi je bil tudi trener Aleš Pipan. O klubu lahko govorim le v superlativih. Pravzaprav ni bilo nobenega razloga, da se ne bi odločil za Laško. Ni bilo razloga, da ne dođe.
V nekdanjem ABA in Euroligašu nameravajo v novi sezoni veliko priložnosti ponuditi mladim igralcem. Med njimi so tudi trije domači kadetski reprezentanti. Mi zdi, da je v Laškem to že kar zdaj navada, se pravi se daje priložnosti tako mladim kot nekaj fantov seveda izkušenih. Zdi se mi, da bo to tako neko dinamično moštvo, ki bo nevarno za vsazga, moramo biti vsako tekmo na 100% in gremo po zmage. Prije svega roster je jedna vrlo mlada ekipa. V rosterju je veliko mladih, z Milkovićem sva edina nekoliko izkušenejša. Še eno ukrepitvijo bo to moštvo za Ligo za prvaka. Ekipa za, sigurno za Ligu za prvaka i za, da opravdamo očekivanja uprave i trenera. Mladih je definitivno kar dosta, zelo nas je dosta. No. Mogoče malo še neizkušenih in ampak se mi zdi, da tudi Miloš in vsi starejši prinašajo dost te veteranskih izkušenj, ki jih mi rabimo in tudi da nam pomagajo, da postanemo boljši košarkari, da na tekmah prevzamejo oni včasih pobudo. Se mi zdi, da ekipa je vseeno dost dobra, kvalitetna. Na playmakerju zdaj še malo mogoče kdo fali, ampak se mi zdi, da tudi to bomo s časom rešili. Mladim fantom bosta na igrišču in izven njega v veliko pomoč izkušena Miloš Milković in Miljan Marković. Da ti iskreno kaže, meni to odgovarja. Iskreno povedano mi takšna vloga odgovarja. Rad pomagam mladim in sem njihov lider in vodja, da bomo skupaj z mladimi naredili dobro zgodbo. Po lanski izjemno turbulentni sezoni so letošnje ambicije Laščanov precej više. No, lansko leto bila res turbulentna sezona in dokaj stresna, saj je bil v igri obstanek v ligi. Letos si vsi skupaj želimo bolj mirne sezone, sezone brez nekih velikih sponov in pacov, neko konstantno. Sigurno moramo biti ambiciozni, moramo biti nekako napovedni, moramo biti bolj optimistični. Nekako bi da vse skupaj zadovoljilo, da se vrstimo v playoff. Se mi zdi, da moramo iti po vsako tekmo in nam je vse odprto. Zdi se mi, da bo zelo zanimiva sezona, seveda sistem se je malo spremenil, kar bo tudi prinesel nekaj novih nedoločnosti. Mislim, ne vemo točno, kako se bo še odvijalo vse, ampak zdi se mi, da če gremo po vsako tekmo, bi lahko bilo zelo zanimivo in boljše kot lani. Meni se zdi, da playoff je nek minimum, ki smo si ga malo vsi zadali. Hočemo biti vseeno čim boljši na lestvici, ampak bomo naredili kar se da, da bomo čim višji na koncu sezone. Ja mislim, da ovaj tim vredi. Da to moštvo ima kvaliteto. S trenerjem Pipanom se lahko uvrstimo v Ligo za prvaka. To je tudi želja vodstva kluba. Mislim, da je to na neki način cilj uprave kluba, tako da ćemo se mi potruditi da to ispunimo. V Laškem se veselijo spremembe tekmovalnega sistema in pričakujejo še bolj zanimivo košarkarsko sezono, kot so bile zadnje. Noben jih presenečen, bi jaz rekel, ne rabimo pričakovati, ampak malo bolj zanimivo, malo da se spremeni vse skupaj. Ampak tako kot lani, no, v bistvu ena poštena sezona, popolno dobrih ekip, talentov, se mi zdi, da se vsi zaveselimo, da se čim prej liga začne in da vidimo, kako bo to. Jaz sem zelo zadovoljen, da se je sistem tekmovanja menjal, kajti to, kaj se je dogajalo zadnja leta v te ligi za obstanek, kjer so si najmanj dva kluba že vedno zagotovila ta obstanek pred koncem prvenstva in potem bistvo prvenstvo ni bilo regularno. Sedaj ta trokrožni sistem, ki se bo igral do konca, ki se bo ekipe borile do zadnjega kroga, do zadnjega kola za uvrstitev v končnico tekmovanja, mislim, da se mi zdi zelo pravično. Tako da mislim, da bo letos po dolgem času tudi sama liga izredno zanimiva. Laščani bodo zaradi zasedenosti dvorane Trililje v prvih štirih krogih državnega prvenstva gostovali. Najprej 1. oktobra v Šentjurskem Hruševcu.
MeTeam predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikaciji tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Borza nepremičnin, nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Posredujemo pri prodaji vaše nepremičnine in ponujamo možnost odkupa. Sestavimo pogodbo za vse upise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujemo in še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Novo v Celju. Bar Meduza ob celjskem letnem kopališču. Odprto celo leto, tudi takrat, ko bazen ne obratuje. Vhod iz Savinjskega nabrežja. Dobrodošli. Bar Meduza. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. OK LED. Prodaja vseh vrst LED trakov, LED žarnic in dekorativnih in industrijskih LED svetil priznanih proizvajalcev. Opremljajo stanovanske hiše, gostinske lokale, poslovne in industrijske prostore. OK LED, salon svetil na novi lokaciji pri poslovni stavbi EMA na Mariborski 86 v Celju. OK LED, ko svetloba spregovori. Takole, drage gledalke, spoštovani gledalci, po oglasih smo nazaj v prvem delu nocojšnjega središča. Košarka je v teh dneh v središču pozornosti. V Berlinu bomo ta konec tedna dobili nove evropske košarkarske prvake. To bodo ali košarkari Nemčije, Španije, Francije ali pa Poljske. To so namreč 4 reprezentance, ki so se uspele uvrstiti v polfinale. Tam žal ni še vedno aktualnih evropskih prvakov Slovencev, ki so v četrtfinalu, kot seveda vsi dobro vemo oziroma veste, izgubili proti reprezentanci Poljske in se že vrnili v domovino. O razlogih, zakaj se je pravzaprav to zgodilo, o nastopu Slovenije na tem evropskem prvenstvu in tudi o tem, kaj Slovenijo čaka v prihodnosti, kar se tiče naše reprezentance, pa z dolgoletnim celjskim trenerjem Miletom Čepinom, zdaj sicer ne morem več reči še vedno aktivnim, kajti zadnji 2 leti pravite, niste več aktivni, predtem pa ste koliko let delovali v košarki, kar dolgo. Košarki? Ja, če bi štel še moja igralna leta, potem več kot 60, ne? Kot trener, pa tudi, ker sem istočasno ali pa sočasno, ali pa enkrat tako deloval v rokometnem klubu, pa od leta 64, pa do leta 20, pa se da zračunati 56 let.
Slovenija torej ne bo obranila evropskega naslova, to je zdaj že jasno. Poljska je bila usodna za našo reprezentanco. Veliko je zdaj komentarjev, razmišljanj, zakaj se je pravzaprav to zgodilo. Po vaši oceni, kje so razlogi za to, da je Slovenija že doma? Ja, po moji oceni je tako. Prvo, kar je, reprezentanca ni bila smiselno sestavljena. Imeli smo preveč zunanjih igralcev, nekatere takšne, ki ne morejo igrati niti napada, niti obrambe, na višjem nivoju seveda. Potem pa na eni stvari. Mi žal ne upoštevamo tega, da ekipa, ki nima vsaj pet različnih obramb, pa tri napade proti različnim obrambam, ne more uspeti. Ne vem, kako nam je do zdaj uspevalo, vendar, če se zanašamo samo na dva igralca, pa če tudi, da ne bom rekel, neumno, neprimerno rotiramo ekipo na štoprico, na čas, potem pač je ta rezultat, ki smo ga dosegli v Berlinu, povsem normalen. Moram žal povedati, da sem gledal tekmo Slovenija-Poljska v plesnem forumu na Velikem platnu in sem že pred tekmo povedal, da bo težka in da ne verjamem v zmago, pa so se mi vsi smejali. Zakaj? Namreč mi igramo katastrofalno obrambo. Poleg tega se zanašamo samo na Dragiča in Dončiča. Kot sem že rekel, igralce pa menjamo na štoparico. Naprimer, na tej tekmi je Blažič edini igral obrambo kot se šika, po domače povedano, na Sloterju. Potem, ko smo v tretji četrtini končno prišli na spremenjeno obrambo, na neke vrste, ki pa sicer ni naše orožje conskega presinga, so Poljaki izgubili to četrtino 6 proti 24. Mi smo se približali na točko, potem pa ne vem zakaj, smo zopet menjali obrambo, očitno smo mislili, da smo že svoje delo opravili. Zlasti takrat, ko smo povedali z rezultatom 73-68, so se začele naše težave. Znova smo popustili obrambi, moram priznati, da tudi sodniki nam niso nakloneni na tem prvenstvu, žal. Ne glede na to, da so to malce slabši sodniki, to so FIBINI sodniki, niso to sodniki visokega ranga, ki sodijo Euroligo. Žal nam to ni šlo na roke. Moram pa reči, da smo se premagali že pred, da smo šli na prvenstvo. Saj, kot sem že rekel, sestava ekipe ni bila takšna, kot bi moralo biti. Doma smo pustili Čebaška in Hrovata, vzeli smo Luko Rupnika in Samer je Luka Rupnik, ne vem, če je skupaj spravil 5 minut, mislim, da ne, malce proti Mađarom. Drugače je pa žalostno sedel na klopi, da je delal družbo, ne vem komu. Potem osebno menim, kljub perspektivnemu Samerju mu še ni bilo mesto na evropskem prvenstvu. Če bi pa mi v tej odpravi košarkarske imeli Hrovata, ki je odličen igralec in zelo dobro igral v francoski ligi, in Čebaška, ki je izvrsten strelec, ki bi v kritičnih momentih ko bi bil sam zadel, potem bi se pa drugače pogovarjali. Tako pa so Poljaki nas zelo dobro preštudirali, mi pa Poljake zelo slabo. Izgleda, da smo računali na Kaunas, kjer smo jih premagali 112-77, ampak Kaunas se žal ni mogel ponoviti, ker so Poljaki imeli veliko boljšo ekipo, mi pa lahko rečem, morda celo slabšo. Se vam zdi, da smo mogoče tudi podcenili Poljake, glede na tisti vstop v tekmo, glede na prvo in drugo četrtino, da nismo šli ravno na vso moč v to tekmo? Jaz mislim, da ne. V četrtfinalu ne moreš podcenjevati nikogar. Tista ekipa, ki pride v četrtfinale, mora biti precej dobra. Osebno menim, da Poljaki igrajo zelo močno košarko.
tak kot je rekel moj prijatelj Goran Jagodnik, fizično, ker je na Poljskem igral 4 leta. Poljaki igrajo zelo močno, tudi so zelo telesno dobro pripravljeni. Obenem so se pripravili na obrambo proti Dragiću in Dončiću, ki pač nikakor nista uspela prebiti njihove obrambe. Ostale so pa pustili. Očitno so ocenili, da nihče ne more zadeti koša, kar je žal bilo res. Edini Vlatko Čančar je na te tekmi odigral dobro in Jaka Blažić, vsi ostali poprečno. Žal. Zanimivo je, da so v tem četrtfinalu izpadle vse tri reprezentance, ki imajo v svojih vrstah te tri največje zvezdnike tega prvenstva, ki so bili nekako že pred prvenstvom nominirani, da bo eden izmed njih na koncu tudi MVP, vendar pa Srbija, Grčija in nažalost tudi Slovenija že po četrtfinalu odhajajo domov. Ja, to je tako. Med igro v NBA in igro v Evropi je ogromna razlika. Predvsem je NBA se nagiba k temu, da se igra individualno na 1-1, 1-1, kar pa Evropi ni slučaj. Evropa igra veliko boljše kolektivne obrambe. Vi sam pogledajte Špance, kaj so naredili proti Fincem, ki so po mojem okusu igrali na tem prvenstvu najlepšo košarko, vendar so žal proti španske coni, ki jo Sergio Scariolo zelo dobro izvaja, so pač proti tej obrambi naredili preveč napak, zlasti Sasu Salin je izgubil preveč žog, potem se je Fincem tudi met ostavil in Španci so preobrnili rezultat, ko so zaostajali 14 točk, in naredili delni zid 30-15 in Finci so pogoreli. Enako je z Turki proti Francozom, to je bilo nekaj neverjetnega, da Čedi Osman pri namirnem prostem metu zgrešil v 2 meta in da zgubijo žogo, ki jim je pripadala 16 sekund pred koncem v 3 sekundah, to je nekaj neverjetnega. Prav tako pa tudi Italijani, proti Francozom, neverjetno je, kaj je Fontecchio zgrešil pri 75-75, 2 prosta meta in še lepo polaganje pod košem, ko mu je podal Meli, moral bi Meli sam odigrati verjetno. In tako so tudi Italijani, ki so po mojem okusu druga najboljša ekipa tega prvenstva, najlepšo košarko igrajo in žal so šli domov. Tako Italijani kot Finci, ki so nekaj svežega prinesli v evropsko košarko, hitro košarko, gibljivo košarko, tako imenovani passing game, na katerem bi morali graditi košarko, ampak žal bo zdaj ta košarka, ki pa ni gledljiva. Niti francoska, niti nemška, nemška še nekako, že mogoče, ampak te ekipe ne igrajo lepe košarke, to ni gledljiva košarka. Tako da jaz zelo razočaran, ker v četrtfinalu bojo igrale ekipe, ki nas ne bojo navdušovale, po mojem mnenju. Verjetno bo pa tako, da je Francija me spominja na Real Madrid v nogometu, ki je srečno prišel do finala in osvojil evropski naslov po ne vem kakšnih naključih, enako Francozi. In proti Turkom, in proti Italijanom so se, bomo rekli, prešvercali, ne? In zdaj na zadnje bojo igrali finale, ker predvidevam, da Poljaki bodo težko še eno presenečenje naredili. Menim, da bo težko, ampak danes je vse mogoče. Ne? Še en podatek je zanimiv, če se osredotočiva bolj zdaj na naše področje, na našo regijo. Namreč prvič po letu 2003 v polfinalu ni niti ene reprezentance izmed držav nekdanje Jugoslavije. Torej po skoraj 2 desetletjih ta regija, ki je nedvomno izjemno košarkarska, nima svojega predstavnika v polfinalu. Kako to komentirate? Ja, to je zame veliko presenečenje. Osebno sem bil navdušen nad srbsko
ekipo, ki je vse tekme odigrala vrhunsko do tekme, ki so jo izgubili z Italijani, vendar, kot sem že rekel, Italijani po mojem okusu pa Finci igrajo najlepšo košarko. Zelo, zelo kvalitetno košarko igrajo. In eni in drugi, žal jih tudi ne bo v polfinalu, Srbi so pač naleteli na Italijane, pa tudi tam, ne vem, jaz ne razumem teh selektorjev. Jokić je 10 minut sedel na klopi in v tem času so pač Italijani naredili rezultat. Jaz tega ne razumem. Te trenerske poteze mene zelo presenečajo. Ne vem, ne razumem. Takšnega načina vodenja na štoprco. To zdaj selektori, mislim, da skozi na uro gledajo, kdaj je treba zamenjati koga. Ne glede na to, kako igra. Sem že prej povedal primer Blažič. Blažič bi moral celo tekmo odigrati, ker je bil edini igralec poleg Čančarja, ki je lahko igral. Pa smo ga imeli na klopi. Ne vem, tega ne razumem. Se človek je fizično pripravljen, lahko igra 40 minut, če je treba. Ne vem, takih menjav ne bom nikoli razumel. Prej ste omenili sodnike, veliko je, izjemno veliko kritik praktično iz vseh strani, tudi v našem taboru je bilo veliko pritožb, tudi Luka Dončić pravzaprav je gestikuliral po skoraj vsaki odločitvi. Tu so igrali ali pa igrajo najboljši košarkari iz Lige NBA, najboljši iz Eurolige, najboljši iz Evropskega pokala, sodijo pa sodniki Fibini, to je četrto pomoči tekmovanje na svetu, tu pravzaprav je težko razumeti to Fibino logiko. Kako ste vi videli mogoče na kratko samo sojenje na tem prvenstvu? Osebno ne vem, kakšne so razmere v teh sodniških organizacijah. Predvidevam pa, da Euroliga ne dovoljuje svojim sodnikom, ki so najboljši sodniki, da bi sodili Fibina tekmovanja. In edin to razlago razumem. Da pač sodniki, ki sodijo Euroligo, ne smejo, nimajo dovoljenja, da sodijo Fibina tekmovanja, kar uradna tekmovanja so. Svetovno prvenstvo, olimpijada, pa evropsko prvenstvo je pod okriljem Fibe in dokler si ti dve organizacije ne bodo dogovorili, bodo pač sodili takšni sodniki, kot so. Vendar sojenje je bilo slabo za vse. Osebno pa menim, da še posebej slabo za Slovence. Za nas moram reči, da so sodniki zelo pristransko sodili proti nam, moram priznati. Veliko je bilo prekrškov, ki jih niso dosodili, pa tudi ta zadnji nad Prepeličem je bil čisti prekršek, to je jasno se videlo. Zdaj vprašanje je, ali bi se sodniki odločili za 3 metre ali samo za 2, vendar s tem bi mi imeli možnost, da se povrnemo v tekmo. Tako pa sodnik dvignil roko, pa je spustil. Ta sodnik, ki je bil dobesedno 1-2 metra od prekrška, ki je bil evidenten, celo namiren, ker se je videlo, da obrambni igralec Poljske gre na prekinitev igre z prekrškom, pa ni bil dosojen. Tako da tu je, ne vem, ne razumem sodnika. Najprej roko dvigne, potem pa si premisli. To je nekaj neverjetnega. Slovenija 2017 je šla do konca, tokrat je obstala v četrtfinalu. Glavnina moštva je sicer ista, 7-8 košarkarjev je tistih, ki so igrali že v Istanbulu, zdaj bilo tudi v Berlinu. Kje so te glavne razlike ali pa razlogi, da tokrat nismo šli tako daleč kot na tistem prvenstvu pred 5 leti? Ja, razlika je v tem, da smo mi tokrat naleteli zaradi tudi slabega sojenja na tako imenovano fizično košarko, ki nam vsekako ni odgovarjala. Potem zelo malo smo imeli igralcev, ki so se sposobni boriti do krvi, zelo malo. Predvsem tu še enkrat poudarjam, da je Hrovat za mene nerazumljivo, izpado iz te reprezentance, tega sploh ne morem razumeti, kaj ti Rupnik in pa Samar bo ta morala sedaj igrati kvalifikacije
za svetovno prvenstvo in bi mirno lahko počakala na to priložnost in ima ni bilo potrebno dati priložnosti, da gresta na evropsko prvenstvo. Osebno celo mislim, da sta bolj priljubljena pri glavnih igralcih kot pa Horovat in Čebašek. To je moje mnenje, ker igralske logike ni. Kvaliteta je jasno na strani obeh teh igralcev, ki sta izpadla. To je, se vidi iz aviona. Zato ni potrebno poznati košarke. In sedaj pa nastaja problem. Kvalifikacije se pričnejo novembra. Takrat za našo ekipo ne bomo mogli igrati šest igralcev. Ali igrajo NBA, ali igrajo Evropsko ligo. In sedaj bomo imeli pa ogromen problem. Upam, da Hrovat in Čebaček nista jezna, da bote vseeno igrala kvalifikacije. Drugače ne vem, kakšno ekipo bomo imeli. O tem bova še spregovorila v nadaljevanju, mogoče za zaključek tega nastopa Slovenije na Eurobasketu. Ponovadi po takšnih porazih seveda vedno se kritike usujejo, predvsem na selektorja. Košarkarska zveza je takoj dan po izpadu jasno povedala, da Aleksander Sekulić ostaja na klopi, da ima pogodbo do konca prihodnjega leta. Kako mogoče gledate na to potezo? Ja. Glede selektorja, naš selektor je bil tako imenovani večni pomočnik. On je nastopil kot pomočnik že Alešu Pipanu leta 2006 in je potem bil večni pomočnik. In ker je pač Rade Trifunović, ki je tudi bil v glavnem pomočnik, trener je se pokazal kot premehek, je pač Sekulić postal, po mojem, tudi na željo nekaterih glavnih igralcev selektor. In jasno je, da bo selektor ostal zopet zaradi glavnih igralcev, ne glede na to, da teh igralcev ne bo. Ne vidim pa žal v Sloveniji trenerja, ki bi pač lahko bil veliko boljši in bolj izkušen kot je Aleksander Sekulić, ker moramo priznati, 16 let dela v tej ekipi, ne glede na to, kdo je bil glavni trener, že nekaj pomeni. Ne verjamem, da bi kdo od novih trenerjev edino vidim Jako Lakoviča, kot trenerja, ki je tudi bil pomočnik v Koškovo in je sedaj trener v Španiji in je bil vrhunski igralec. Res, da je dve leti mlajši od Sekuliča, ampak to nima nobene veze. Je izkušen, ta bi edini lahko zamenil Sekuliča, drugega pa ne poznam. Mogoče celo Zoran Martić, ki pa verjetno deluje na Japonskem. Zoran Martić je že imel uspehe z mladinsko reprezentanco Slovenije, je bil evropski prvak z igralci do 20 let. Drugega pa nimamo žal. Ne? Zdaj, a čemo potegniti penzioniste iz naftalina? Ne moremo, ne? Srbi so recimo poskusili s tem, pa se tudi ni obneslo. Prej ste že nekako načeli temo prihodnosti naše reprezentančne košarke, čaka nas zaključek kvalifikacij za svetovno prvenstvo. Že ste omenili, da bo izjemno težko. Skratka, kakšen je zdaj nek pogled, kar se tiče naše košarke v prihodnjih letih? Doslej smo bili dvakrat v polfinalu, enkrat evropski prvaki, štirikrat smo izpadli v četrtfinalu. Bomo sposobni tudi na prihodnjih velikih tekmovanjih priti v priložnost, da pridemo tako daleč, ali bo uspeh že, če se bomo sploh uspeli kvalificirati na evropskem svetu? Mislim, da je pred nami velika težava. Ne morem povedati ničesar, ker ne vem, kako bomo sploh sestavili ekipo za Izrael v novembru. Tu bo ogromna težava, kot sem že povedal, šest nosilnih igralcev ne bomo imeli. Ne? To je velika tragedija.
sedaj Hrovat je, hvala Bogu, izjavil, da ima željo igrati za reprezentanco, ne vem pa za Čebaška. Potem je še tu Glas, ki je tudi spadal že v prvi čistki, ne? Ne vem, ki bo Glas igral, ker ba je, da Partizano ne bo več. Ne vem, ki se bo razvijal. Potem imamo tu Jurija Macaro, ki je očitno premehek igralec. Ne vem, zakaj ga ni bilo v ekipi. Pri rosni mladosti in višini 2.11. Ne vem, zakaj ga ni bilo v tej ekipi. Potem bomo pa morali potegnati še mogoče celo Jana Kosja, ki bo sedaj pomožni igralec v Olimpiji, ker so si Olimpija umislila Hrvata Matkovića, 2.8, ki je verjetno boljši igralec kot Kosi. Tako da veliko vprašanj bo, kakšne igralce s koliko minutaže v elitnih tekmovanjih bomo sploh za ta ciklus kvalifikacij za svetovno prvenstvo sploh imeli. To bo velik problem. Težko bomo se stavili. Res je, da imamo v zadju zelo kvalitetne igralce, 16-letne. Ne vem pa, če imamo kje tako hrabrega trenerja, da bi imel hrabrost v ekipo postaviti Videa, ki uspešno igra v Italiji, Španiji, Krofliča iz Vojnika, ki igra uspešno v Španiji prav tako, Hrabarja, ki je podpisal profesionalno pogodbo z Baskonijo pri 16 letih, a bomo upali te Dolinška iz Šentjurja, če bi te igralce mi upali postaviti v boj. Res, da so mladi, 16 let stari, ampak jaz sem gledal vse tekme U16 Evropska prvenstva, moram reči, da imamo tri izvrstne igralce. To so Urban Kroflič, Vid Hrabar in Maj Dolinšek. To so izvrstni igralci. Pri tem je bil tudi Kroflič izbran v peterko prvenstva, tako da po mojem oceni z višino 1,97 in velikim znanjem bi lahko mirno zaigral za reprezentanco, po mojem oceni. Ne vem pa, če si upa kdo postaviti v reprezentanco igralca starega 16 let ali pa Videa, ki je star 17 let. Potem imamo še Klavžarja, ki je tudi v Španiji, ki je pa star 18 let, res, da nima kakšne višine, pa je zelo dober igralec. Šiško takrat to ne more igrati, ker igra v Euroligi. Se pravim, zelo velik problem bomo imeli pri sestavi ekipe. Velik, velik problem, da bomo... De pa vprašanje je tudi, koliko časa imamo za priprave na Izrael. To bo ena pomembnih tekm. Namreč mi imamo pred Izraelom dve zmage več. Ne? Zdaj vprašanje, mislim, da bi bila samo ena zmaga doma proti Izraelu in proti Nemčiji dovolj. Saj tudi Nemci ne bojo imeli najboljših igralcev. Ne? To bi bilo dovolj za to, da pridemo na svetovno prvenstvo, do takrat pa moramo prevetriti ekipo. Jaz mislim, da je treba dati mladi možnost, ker to so igralci vrhunski. Dolinšek 2-2, Hrabar 2-2, Kroflič 1,97, Levičar vrhunski. Jaz ne vidim razloga. Luka Dončić je imel srečo, da je bil v Real Madridu, kjer ima zelo pametnega trenerja. Pablo Laso je vrhunski trener, da ga je že pri 16 letih dal v ekipo Reala in da je tam igral, za 16 leti. Ne vem pa, če imamo mi v Sloveniji, ne vem, če je Sekulič tako hraber, dvomim. Bomo videli. Ja. Mile Čepin, hvala za obisk v našem studiju. Ne bom prašal, kdo bo novi evropski prvak, ker ste nekako že nakazali, da... Nemčija. Pravite Nemčija, prej ste rekli, da ciljate na Francijo, da... Ne, Francija bo premagala Poljsko, ampak Nemcev pa ne bo. Se pravi, Nemčija bo novi evropski prvak. Ja, 99,9% bojo Nemci, Francozi bojo pač drugi. Poljaki se pa ne mučijo s Španci.
Mogoče ste zdaj pomagali tudi kakšnim stavničarjem, če se malce pošaljiva za konec. Ne. Hvala za obisk v našem studiju, za te zanimive odgovore. Drage gledalke, spoštovani gledalci, po oglasih bomo nazaj. Pridružil se nam bo prvi mož atletskega društva Kladivar, predsednik Stane Rozman, kajti celjski atleti so sklenili sezono in to eno najuspešnejših v dolgoletni zgodovini atletskega društva Kladivar. MeTeam predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikacij tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Borza nepremičnin, nepremičninska agencija z dolgoletno tradicijo. Posredujemo pri prodaji vaše nepremičnine in ponujamo možnost odkupa. Sestavimo pogodbo za vse upise v zemljiško knjigo, davčno in pravno svetujemo in še mnogo več. Naj bo promet z nepremičninami varen, zato zaupajte Borzi nepremičnin. Novo v Celju. Bar Meduza ob celjskem letnem kopališču. Odprto celo leto, tudi takrat, ko bazen ne obratuje. Vhod iz Savinjskega nabrežja. Dobrodošli. Bar Meduza. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. OK LED. Prodaja vseh vrst LED trakov, LED žarnic in dekorativnih in industrijskih LED svetil priznanih proizvajalcev. Opremljajo stanovanske hiše, gostinske lokale, poslovne in industrijske prostore. OK LED, salon svetil na novi lokaciji pri poslovni stavbi EMA na Mariborski 86 v Celju. OK LED, ko svetloba spregovori. Takole, po oglasih smo nazaj še v drugem delu nocojšnjega središča, kraljici športov, atletiki se bomo posvetili. Končana je namreč atletska sezona z veliko uspehov tudi celjskih atletin in atletov, ki so v letošnji sezoni naravno zblesteli na največjih mednarodnih tekmovanjih. Stane Rozman, predsednik atletskega društva Kladivar, bo naš sogovornik. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, lepo zdrav tudi vam. Če preden se posvetiva posameznim vašim atletom in atletinjam, dava eno generalno oceno, zagotovo visoka ocena za tisto, kar je uspelo vašim atletom in atletinjam v sezoni, ki je končana. Ja, lahko rečem, ena najboljših, kar se tiče individualnih uspehov naših atletov, mogoče
po lanskih ekipnih naslovih državnih prvakov mogoče malo razočarane, da se to pač letos ni ponovilo. Vendar, kar se tiče pa samih posameznikov, pa tako dobre sezone, kot je bila letos, ni. Tukaj so dve medalje iz evropskega svetovnega članskega prvenstva, medalje svetovnega mladinskega in kup dobrih rezultatov. Če greva po vrsti in se najprej ustaviva pri Tini Šute, je zagotovo prvo ime v pravkar končani sezoni, tretje mesto na evropskem prvenstvu, tretje mesto na dvoranskem svetovnem prvenstvu, prva njena zmaga tudi v Diamantni ligi v njeni karieri, na finalu Diamantne lige tretja, skratka, kopica res izjemnih dosežkov. Res je, Tina je letos resnično odlična tekmovala. Začela se je že v Beogradu na svetovnem dvoranskem prvenstvu, nadaljevala je uspešno tudi na svetovnem članskem prvenstvu in potem seveda medalja. Mogoče potihem pričakovali celo še kakšen lepši lesk, kot je bil Boronovsta, vendar glede na vse, kar se je dogajalo v Minknu, na njeno poškodbo. Tu moramo omeniti njeno smolo, ne, s poškodbo. Je, Tina se je poškodovala na začetku, na ogrevanju, tako da je po končanem tekmovanju dobila 9 šivov in s tako roko je tekmovala. Čeprav so jo prepričovali, da naj gre na urgenco, vendar se je zavedala tega, da je s tem, če odide na urgenco, je tekmovanja konec. In tako poškodovana je na koncu doskakala do bronaste medalje. Da je ironija še večja, zgodba se je ponovila potem na Diamantni ligi, kjer so jih sicer s to razliko kot v Minknu se lahko ponovno zašili to rano, vendar tokrat brez anestezije. Namreč športniki seveda ne smejo dobiti anestezije pred samim tekmovanjem, so se lahko potem pozitivni na doping kontrolo. Zdi se, da je Tina po prihodu v Celje nekako se stabilizirala, izjemno napredovala z vašim trenerjem Milanom Krajncem in nekako dosega zdaj tudi na teh največjih tekmovanjih izjemne dosežke. Res je, Milan Krajnc je naš najboljši trener za skok s palico. To je dokazal že dvakrat, tako z medaljo Roberta Rinerja na evropskem prvenstvu, kot seveda z medaljami Tine Šutej. To je eno, drugo pa pogoji za skok s palico so v Celju odlični. Imamo tako zunanje tekmovališče, ki je ves čas lahko uporabi, kakor se vidi tudi v dvorani. Kar je še posebej pomembno, mi v društvu smo se posebej potrudili, da smo za Tino pripravili tudi optimalne pogoje. Jaz tudi upam, da jih bomo naslednje leto lahko, se veste, kriza z ogrevanjem, plin se draži, vendar kljub temu smo v društvu vztrajali in se nam je zdelo, da je to smiseln vložek v našo najboljšo tekmovko, ki seveda vse to upravičila z medaljami iz velikih tekmovanj. Zdaj se ravno kar dogovarjamo tudi z našim generalnim sponzorjem Cinkarno Celje, da bi njihovo pomočjo kupili nove blazine, kajti te so dotrajane in na nekaterih mestih lahko celo potencialno nevarne. Si pa res ne želimo poškodbe naše najboljše atletinje. Matician Guček je nekako pritegnil veliko pozornosti v tej sezoni s tistim izjemnim nastopom na mladinskem svetovnem prvenstvu do 20 let, srebrna medalja, podrl je 42 let staro rekordno znamko. Res izjemen nastop, izjemen potencial tekmovalca, ki je še zelo mlad in pred katerim je verjetno izjemna kariera. Tako je. Matic je dejansko vse presenetil. Jaz osebno sem napovedoval, da bo rekord Roka Kopitarja zagotovo padal, vendar jaz sem napovedoval, da bo to se zgodilo naslednje leto. Njegov finalni tek v Kolumbiji je bil resnično vrhunski, če še upoštevamo to, da je imel prvo stezo in da je bilo deževalo, predtem steza bila mokra, je to resnično izjemen uspeh. Je trenutno eden najbolj perspektivnih evropskih atletov, ne samo v teku na 400 ovire, na splošno, tako da jaz verjamem, da je pred njimi še lepa prihodnost. Društvo smo pa seveda potrudili, da bomo čim bolj omogočili to. Kar je izjemno zanimivo, kar se tiče tega tekmovalca, je to, da je njegov trener Miro Kocovan vadil tudi prejšnjega lastnika rekordne znamke, torej izjemna tudi trenerska karijera Mira Kocovana in pa samo še ena potrditev več, da je ta disciplina 400 metrov z ovirami nekako ima svoj domicil že vsa desetletja v Celju. Ja, res je. Očitno vsakih 20 let se zgodi to, da imamo vrhunske
vrhunskega štirstoviraša v društvo. Pri 40 leti je bil to Roku Peter, kasneje je bil Miro Kocvan mlajši, danes je Matic Guček in jaz verjamem, da bo Miro ga pripeljal tam, kamor je si Matic zasluži. In to je seveda na rezultate, ki omogočajo tudi na članskih prvenstvih medalje. Na nek način je fenomen trener Miro Kocovane tudi v teh letih dosegati takšne dosežke, ni mači kašel. Ne. Miro je bil fenomen tudi že, ko je kot sam kot atlet. On je izjemno pozno začel z treningom atletike, šele po prihodu iz vojska, kar je za današnje razmere skoraj da nemogoče, da bi ne zato, da fanti ne hodijo več v vojsko, ampak predvsem pri 20 letih se začeti ukvarjati z atletiko, je to resnično pozno. Seveda tudi kot trener je bil ves čas v društvu prisoten, skozi vrsto mladih atletov, mogoče ne tako odmevnimi rezultati, kot so bili pred navedeni trije. In jaz verjamem, da bo Miro še ni rekel zadnje besede. Ko smo pri rekordnih znamkah, kdaj mislite, da bo padla tudi tista vaša? Ja, po moji oceni bo ne bo treba čakati še 30 let, ampak da bo Vid Butulin je potencialen, ki je izjemno mlad, dober tekač nad 3000 metrov, 5000 letos izboljšal vse mlajše članske rekorde na teh disciplinah, ključno z tekom na 2 km, tako da se verjamem, da bo Vid naslednje leto ogrozil tako rekord Petra Sveta, ki je naš najstarejši rekord, kako tudi mojega na teku na 10 km. Vse odvisno pa, kdaj se bo odločil, da bo šel iz 5 na 10 km. Martina Rataj se je vrnila po kazni in dosegla 5. mesto na evropskem prvenstvu, presenetila verjetno veliko slovenskih ljubiteljev atletike. Kako vi komentirate ta njen povratek in seveda tako je na velikem tekmovanju odličen rezultat 5. mesto? Vete, že sama kazen je bila lahko rečemo vprašljivo, če je bila Martina mogoče v kjeri izmed drugih držav, kot je recimo, ko so bile kazni, ki so bile izrečene v takem primeru, bi Martina tekmovala že bistveno prej. Mi smo v društvu smo več čas podpirali, Martina je trenirala, res da ne tako intenzivno, kot kar bi, če je bila stvari bolj normalne. Je pa presenetila, tudi mene osebno presenetila z nastopom, z bi rekli zrelosti nastopa na v Minhnu, 5. mesto, jaz sem pričakoval finale, vendar me tudi s 5. mestom. Čeprav na koncu se pokazali, z malo sreče bi lahko tudi ono segla po medaljah. Stara je 40 let, pravi njen trener na zadnjem sprejemu, da bi nadaljevala, vendar pa, da bo potrebno rešiti njen status, izgubila je službo. Se kaj dogaja na tem področju, skratka, kakšna je njena atletska prihodnost? Jaz upam, da bo glede na to, na te dosežen rezultat, Martina bi lahko še nadaljevala do Pariza. Jaz verjamem, da bom skupaj z Atletsko zvezo Slovenije, potem tudi z Olimpijskim komitejem omogočili, da bo Martina lahko še 2 leti, ker mislim, da še vedno lahko seže po vrhunskih rezultatih. Na koncu koncu je tudi lahko, če pogledamo recimo Špotakova, ki je bila zraven, ki je osvojila medaljo na evropskem prvenstvu, je tudi starejša od Martine. Dva vaša zelo dobra tekmovalca sta večji del te sezone ali pa dobršen del te sezone morala žal izpustiti zaradi poškodb. Luka Janežič je bil operiran, gre za poškodbo ahilove tetive. V kakšnem stanju je trenutno Luka in seveda tisto, kar nas najbolj zanima, kdaj lahko pričakujemo njegov povratek na stezo. Luka je začel počasi začenja trenirati, tako da je, jaz sem se pogovarjal dober teden dni nazaj, so se pogovarjali na to temo, tako da je dal vse testiranje čez. Poškodba je dobro se uredila, tako da z lažjimi treningi začenja. V dogovoru tudi z njegovim trenerjem bo Luka preskočil zimsko sezono in se potem pripravil na poletno sezono. Tako da jaz mislim, da naslednje leto bo Luka v formi takšni, kakor si želimo, kakršni bi bil recimo tudi pred tem, pred poškodbo. Klara Lukan, kako je z njo? Klara je imela izjemno zimsko sezono. Osvojila je medaljo na evropskem prvenstvu v krosu, potem je tekla par odličnih tekem v Italiji, med drugim tudi Cinque Molini, kjer je premagala tudi
njeno najhujšo tekmico v kategoriji zraven Italijanko Bottoleti. Žal pa se je potem na pripravah za sezono, njeni cilji so bili dokaj veliki, ne samo nastop na evropskem prvenstvu, tudi nastop na svetovnem prvenstvu, ker je imela realne pogoje, zato se je poškodovala, tako da njena poškodba je bila sprva zgledala, da ni tako resna, potem se je pa pokazalo, da je, tako da je Klara bo šele zdaj začela s prvimi treningi. So morda tudi zaradi teh poškodb in odsotnosti, kar ste omenili že uvodoma, ti rezultati na ekipnem pokalu in državnem prvenstvu bili nekoliko slabši kot zadnja leta. Pred kratkim ste tekmovali na atletskem pokalu, četrto in tretje mesto. Kako vse skupaj komentirate? Atletski pokal se v zadnjih letih nikoli ni bil preokupacija društva, medtem ko ekipno prvenstvo pa seveda bilo. Na atletskem pokalu je bolj prihajal poštev množičnost. Letos smo pač tudi zaradi poškodb smo razbremenili nekatere naše najboljše, da niso tekmovali v vseh disciplinah. Žal pa na ekipnem prvenstvu se resnično poznala odsotnost naših najboljših in smo zaostali za masom. Jaz sem se pričakoval vse eno ekipno prvenstvo, da bomo dobili, žal upamo, da bo naslednje leto boljše. Ampak kot si rekel, letošnja sezona je dejansko v znamenju individualnih uspehov kladivarjevih atletov. Tema, ki jo nekako ponovadi zadnje leta vedno načneva v naših oddajah, obnova atletskega štadiona Kladivar. Vemo, da se je zadeva nekoliko premaknila tudi zaradi letošnje gasilske olimpijade. Imate kaj novih podatkov, kdaj bi zdaj lahko vse skupaj začeli? Seveda, zaradi gasilske olimpijade se to prestavilo. Žal pa nam je gasilska, po končani gasilski olimpijadi vidimo, da so poškodbe tako resne, da dejansko naslednje leto moramo. V primeru, če tega ne bomo, mestna občina Celje šla v prenovo atletske steze, Kladivar v naslednjih letih ne more organizirati nobenega tekmovanja več. Kajti poškodbe na vzhodni strani stadiona tukaj takoj po štarto so tako hude, da prvenstvo za državno, mislim, tekmovanje za državno prvenstvo enostavno ne moramo več izvesti. Poleg same steze, kaj vse od preostalega je tudi v načrtu, da se obnovi? Projekt se pripravlja, mestna občina pripravlja projekt za celovito obnovo tudi dvorane. Potrebno bo sanirati dvorano. Dvorana je bila zgrajena leta 68, takrat je bil tudi prvi celjski sejem, zdaj smo ravno v času sejmo zraven, tako da bo treba nekatere stvari sanirati, potem kasneje pride, ampak seveda vse odvisno od razpoložljivih sredstev in pa od volje mestnih svetnikov. Če pogledava proti koncu, seveda še naprej, glede na to, da sva omenjala številne mlade, odlične vaše tekmovalce, zagotovo z optimizmom zrete tudi prihodnja leta. Mogoče beseda dve o tem, kaj bodo tisti poudarki, tista glavna tekmovanja, ki jim boste še posebno pozornost posvetili v naslednji sezoni. Ja, v glavnem oči so seveda uprte v Pariz 24. Tam se seveda želimo zopet, tako kot smo bili tudi že na preteklih tekmovanjih, vsej 3-4 kladivarjev atleti, da tekmujejo tam. Kratkoročno je seveda naslednje let svetovno prvenstvo. Drugače pa naslednje leto se moramo potruditi tudi na ekipnih, da ponovno vrnemo primat v Celje. Celje je izjemno športno mesto, številni uspešni posamezniki, klubi. Vemo, kakšna je trenutna situacija v Sloveniji, globalno v svetu, kako v teh razmerah nekako uspete zagotavljati pogoje za delo, pa seveda tudi potrebne finance za delovanje društva. Vedno težje je to. Glede to, da je konkurenca, recimo posebej v atletiki, je dejansko izjemno močna, pač praktično z atletiko se ukvarja v vseh državah sveta, globalni šport. Tukaj seveda je posluh mestne občine Celje še vedno za šport bil, ne samo za atletiko, tudi za vse ostale. Se malo pogovarjamo o tem, da se bi pač mogoče glede na to, da je Celje verjetno najbolj športno mesto v Sloveniji, tudi mogoče ne bi bilo smisel, da se tudi ta največje društva športnih se združimo skupaj, mogoče pod enotno blagovno znamko Celja, tudi mogoče eden iz takih korakov enotna športna oprema.
Za sega pa seveda brez podpore gospodarstva enostavno takih dosežkov več ne bomo imeli. Tukaj recimo vse, kar se iz kladivarja tiče, lahko se seveda zahvalim našemu generalnemu sponzoru Cinkarni Celje, ki v zadnjih letih omogoča to, da naši najboljši atleti resnično segajo po medaljah na velikih tekmovanjih. Stane Rozman, hvala za obisk v našem studiju, srečno seveda tudi v prihodnji sezoni. Drage gledalke, spoštovani gledalci, s tem smo do konca pripeljali na nocojšnji tretji polčas. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Jutri ne pozabite na naše neposredni prenos iz dvorane Zlatorog. Ob 16. uri bomo skupaj na rokometnem obračunu rokometašic z Dežele in Velenja. Prihodnji petek pa nasvidenje v naslednjem tretjem polčasu. Hvala za pozornost in lahko noč.